Današnja analiza je nekako današnjega človeka zaslužnja, dela se zelo malo evrov, dosti ur, posledično ogroža sebe in mene, ker 16 ur dela, 4 ur za 15 ur nazaj, nočni dnevni praznik, nevažno. Izpostavljeni so temu delu zelo nevarno, delno preč, tovarjanje raznega tovora, precej zahtevno in nevarno posledično, še posebej človek ni koncentriran in še posebej, kadar novinec pride na delovišče. Pri zunanjih sodelovcih učenje je zelo malo. Dejansko skozi neke navajanja njihova 3-4 dni je z enim mentorjem, učeš, kateri je mogoče 2 meseca opravlja to delo in že mentor počeš. On njega uči, o ne vem, učenje je to. Dejansko vse skupaj na koncu ena pašta in se pozna, je za dosti, recimo, ker te šokira, naša ritem reče 30 metrov. Naša čutila zaznava, ko smo mi vzrali. Kot temu, da je bilo varno, spravno in tako naprej. Napaka neizkušenega človeka ogrozi življenjevodjo do tolične stopnje, da se včasih človek mora ustaviti za minuto in dve, zadihati, da pride k sebi. Ker ga enostavno prereže, ker zazna strah. Dosti je sicer tega zapovedati, ne, lahko bi se sedli za eno mizo, jedli zdrave in pili, da bi se pogovarjali v nedogled. Nočna je zahtevna, ne pomagam se. Nočna narediti, da bi človek spal, jo lahko tudi dela, vendar enkrat, ko pride toliko in toliko nočno, se človek nič ne deluje, ne? Človek ne deluje pravilno, ne reagira pravilno, niti ne more razmišljati pravilno. Ni to nekaj, da ti se sedeš, ti moraš delati voziti. Če dela leti, ne, ta ni pošteno, ta ne more biti vredno, ta ne more s tabo delovati v timu, kot je. Ti si spočito ni. On ne misli na to delo, on misli nekje druge. To ne gre si kako. Deja iz enega dela na drugo. Ti ne možeš biti nikako izkušen. Poreg tega, da so razne nevarnosti, kjer je rekel on te, samo te prereže po celem telesu, ko se ti kaj zgodi. Utegnejo te s kamionom, zaspijo, zamislijo. Z mislimi oni niso, oni ne morejo biti skoncentrirani. To so ljudje, ki so na klic, to so ljudje, ki non-stop in nekdo grozi. Nimajo svojega jaza, več so izgubili. Zadnji človek se zastrupil doma, on in žena. Zastrupil sem doma. Ne, zastrupil se, pač je nekaj pojedu, cel dan driska. Prehrano. Cel dan driska, otroka ima doma, ki ga doji žena. Driska in bruhanje, ne. On tukaj z malo dela. Tega ne pošle, on ne more delati normalno. On si ne upa vzeti bolniško. On je živi mrtvec, ne, oni da, on je te dela znam. To ne moreš verjeti, ne moreš, kaj si ljudje ne upajo, ne? Ne upajo si za svoje zdravje poskrbeti. Ki ne more, ne, on mora domov prinesti onih 20 evrov. On je meni razlaga, jaz moram prinesti 20 evrov domov. Jaz nimam čega živeti. Ne upa si, je rekao, teško mi je iti, to govori oni. Rekao, jaz končam na raj, ne bi šel domov. Ti boš šel svojo familijo ven, ga boš po nastradalet, po labu, ne. Ja se ne upam. Ti bo rekao, gremo ven, kaj bo njim? Rekao, ne morem. Ti ga nijem, ne morem plačati sladoled, ne bi se privoščil. Ne morem si privoščil. Ne vem, raj bi ostal tukaj naprej, kot da bi šel domov. To je katastrofa, življenje. To, ko jih poslušaš, ne ti pravi, te ljudi. Ja, dejansko, te ljudi z Balkana so kar se tiče tega razpogljene. Ni reda, ni. Iskoriščajo jih preveč, preveč. Sistar, dobri so še koliko zdržijo, ne. Dobro so še koliko zdržijo in se ne dajo samo... Veste, to ste že videli vse, kar se dogaja tukaj, to ste že videli. In samo sprašujete, ne, kaj bi vi povedali. To je že vse povedano, nijemo več kaj povedati. To se samo še ponavlja. Izgledamo na ven, smo idealni. Recimo ta oblika solidarnosti je pa nova.
to pa neki nove, kako da izgubili u Sloveniji. U smislu da, recimo, ne, so, ne, pri podizvajalci in ljudje, ki še nisu pri podizvajalci, da mogu to nekako čim drži. Jaz ne vem, če si ti zadovoljen, ne, da imaš ti, delati isto delo, vi dva, ne, in ti si enkrat boljši kot. Ne, recimo, nisi še zgodilo, ne, nisi še zgodilo, recimo, da bi imeli situacijo, stavke, dobro, vaše stavke, da je preko sindikata in tako naprej, ki znači, da je steže, ki znači spontan, izbruh nezadovoljstva, tako naprej. Ampak prvič imamo, mislim, to situacijo, da se ljudje topili skupaj, ne. Mi dejansko pravljamo isto delo konc koncu, ne? Vendar se ne vrednotimo pa enako, ne? Oziroma, naši delodajalci nas ne vrednotijo enako. Moj delodajalec mi vrednoti. En razred, njegov delodajalec njega vrednoti za mizek razred. No, ker je nemočen, tako da moram ponoviti, niso doživljeni te države. So v strahu, kadar mu nekdo zagrozi, pa boš bilo službo, pa se boš vrnil tam, tako si prišel. In tako naprej, tako da... Izkoriščanje takšnih oblik, da treba se javnosti zelo v tem primeru našemu. Kaj, in probat kaj spremeniti. Največja žara je, da niti ena inšpekcija nikoli neče poučiti. Nek tak, vse ni, vse ni to v našem tem nadležnosti. To so oni, to so oni. Čemu se gre? Vse je pa, kaj, pritoš se tam, vse imamo komisije. Na komu? Komu? Vse je, če smo vedno smo nezakoniti. Kradejo vse posod, te milijone je zakonito. Vse, kar se dogaja, je zakonito. Naša stavka je nezakonita. Mi smo nezakoniti, vse smo nezakoniti. Drugo je vse zakonito pri nas. Vidimo, kako se njihovi nadrejeni odnašajo do njih. Groza, da bi morali mi biti v tej poziciji kot so oni. Da imamo takšnega delodajalca, da se tako obnaša do svojih zaposlenih. Ustavljamo.